nesel dol, imel je čiste namene, da nese domov, da bojo doma kruha kupili, ne, da bojo vsi jedli, bojo vsi srečni. Potem je pa kljuval, ne tisto, se ga ti zaslužil, ti ga zaprav. Pa je pa videl pre enemu štantu, tam so pa datle prodali. Brihtem, pa kaj pa ti po poklicu sploh, ne? On pa je, kaj, jaz sem slovenski pisatelj, seveda cela gostilna usmeha, ne. To je bil res šala stoletja, pred njim. Istega gnezda ptiči, znanilci iste pomladi. Ivan Cankar je pa sem le gor, ne samo da je hodil urejati te potke, pa to, ampak jaz sem gor vodil tudi svoje dekleta. Je slišala moje besede? Se ni ganila. Na roko, v kateri je nesla skodelica, se je tresla. Mislim, da me je prestrašeno, luče v čeki umirala. Od sramu mi je stopila krivnica. Stopil sem nasproti s hitrim korakom, dajte malo. Svojim domom. Zame ni več pota, ne ceste. Ti greš dalje, komaj te še vidim. Sonco se bleščijo, ti le svi. Doma sta, ja kaj ne naredim? Ja piha svetilko! Prav, pihnil sem svetilko, ampak tako nerodno si se zažgal trepalnice. Je bila kmetiški otrok. Rasla in dorasla je tako čisto in nedolžno, kakor cvet na polju. In so naredili nekoč tukaj kupališče in potem se je večina otrok tukaj naučila plavati, dokler niso seveda bazena naredili sred Vrhnike in tja spolali po komolo. Imel sem veliko prijateljev, a med ljudmi nobenega.